Evo smo se ustavili pri prijatelju na Brezici, pa gremo skup s kombijem. Dobar dan! Čoj, kaj te zdaj? Ja. Nisem se nik v kafiču. A radio se rekel pa, da ne boš vzel sabo. Radio ni vzel sabo. Z avtoceste me zakrižal, se to je to. A ni huda barva. To je hud zgleda. Pa ta karbonska. Dizel, Euro 28. Kar bo cen. To je to. Ja, to je. Ja, jaz sem pa konec avtoceste. Tak kdaj nazaj. Vidim nekaj dela. Aha, nekaj delajo, le pa bo. Postaja. Bok je pa hod. To je ta, ja, KTC. A tle smo? Ja. A tej? Sobe, apartmani. To, evo. Pozdrav, Matjaž. Dobro putovali, dobro ste bili. Ja, Bila gužva kod Zagreba ili nije? ne. Bio nam je u petak praznik, onda su svi otišli na more i sad je onda mirno. Zgleda v redu. Znači imamo jedan sam i trojica u drugoj sobi. Mislim si čita, jaz sem rečep. Aha, evo ga. Koji nam je plan danas? Gremo na furu. Idemo jednu furu. Fura je 5 ili jeste? Ja, 100 neki. Ja, 100. Pa pa gor. Gor. Aha. Mislim, bolj raje imam okno odprto. Ključi so pa masivni. Gremo 3. Endurance Energy Unit 3. Kar luška na tole. Ja, zmaga. Gremo na eno turca, da malo vidimo, kje je štart. No, štart je kle na levo. Udart hotel, zdaj se pa čisto na vrnek. Križevci 27 stopinj. Evo, to je prvi klanček. Znači prav lepa ta partija, a? Ja, ful, ja, bi se oni Provansi. Prvi klanček. Stoširali smo se, klimo smo prižgali. Dobro jutro, kako sta spala? 1-2 ure še manjkam. Sonce pa nažiga že polno, že na polno. A ti zbudil? Ne. Dobro jutro, ura je 7. Sonce že pripeka, je bilo svetlo že skoraj 4 ure. Toplo je, če daš roko ven je še malo frišno, drugače pa je v redu. Vzel bom 2 ta gela, pa 2 ploščici. Spal sem malo več kot 6 ur pa pol, tako da je nek standard. Včeraj sem spal 9 ur, tako da se kar dobro počutim. Drugo imam. Malo raztegovanja. Imamo lepo ekipco v Romano. 1 gel, 2 bidona. Mi je glih v redu, gledati tako v kratkih. Ja. Smo na štartu. Gran Fondo, Križevci. Jaš. Tako?
Tem se ima prav luškane. Oj, A kak štumfis, no? oj, Glej ga, tek. cifra 1. Ful hudi štumfi so mi. Kaj smo še dobili? Gran Fondo Križevci 2,25. Smo pripravljeni, vodo smo natočili, gremo se še malo gret in na štart. Je pa zdaj 24 stopinj, 25 stopinj. Davki na taj znak krenuo je start. Gran Fondo Križevci je dolg 103 km s 1100 višinskih metrov. Je tudi en segment za vzpon in en segment za šprint, kjer je treba malo bolj delati. Časovno 2,5, 3? Ja, 3, ja. Prvih 7 km je neutralizirane vožnje za vozilom. In tukaj se je dirka uradno začela. Začel se je manjši hupsar, po katerem je sledila zelo dolga ravnina. Igra nevarnost! Opa! Sledil je prvi klanček, kjer se je navijal. Tukaj se res popuščal, da se skupinca razbije in se razdeli. Tempo je bil res visok, tako da sem se probal premakniti spredaj, da ne ostanem zadaj, kar se tudi vidi na mojem srčnem. Ostal sem skupino, kjer je sledil hiter spust, do tega zelo ostrega ovinka in še hitrejši drugi del spusta, kjer pridemo na malo daljšo ravnino. Seveda ne smem pozabiti na prehrano. Zdaj lahko uporabljaš For Endurance kodo KUBMAT za 10 € popusta pri nakupu na 60 €. Ker se mi je zdelo, da je skupina šla malo bolj počas, sem dal zmeno do naslednjega klanca. Dobar dan! Kjer pa nisem vedel, da se segment za klanc že začne. En čas sem probal držati tempo skupine, a kljub temu, da sem držal zelo visok tempo, sem prehitel, da stojim. Kljub temu se nisem dal in sem držal tempo tudi po ravnini in dohiteval skupince. In smo na vrhu vzpona. Sledil je hiter spust skozi mesto, kjer sem spustil skupino. Kar piha se strani! In sem bil odločen, da bom ujel nazaj. Ujela me je manjša skupina, s katero smo delali menjave. Potem pa smo videli oznako za šprint. Ni mi bilo čisto jasen, zakaj je šprint navzgor, ker ponovadi so šprinti na ravnini, tako da bi bilo mogoče naslednje leto malo bolj pametno, da se šprint premakne par kilometrov naprej, kjer je široka, ravna cesta. Zdaj pa že vidimo skupino, ki smo jo zelo dolgo časa lovili, ampak nekateri niso bili potrpežljivi. Ujeli smo prvo skupino, za katerim je sledila prva okrepčevalnica. Seveda sem tudi pomagal z vleko. V naslednjih 15 km je bilo nekaj manjših hupsarjev, kjer smo se peljali čez kar zanimiv teren. Zdaj, to je bilo višinca, kaj je bilo? Sam še kakšno krajše. In tako smo počasi zviševali tempo. Probali si tudi pobegniti, a smo jih ujeli. In smo prišli nazaj v Križevce, kjer se je trasa delila na malo in veliko. Levo! 97 poprečno, vodo. Potem pa je sledila zadnja okrepčevalnica, kjer sem nujno rabil vodo, saj mi jo je skoraj zmanjkalo. Na srečo sem jo dobil, kar mi je zelo pomagalo. Sledilo je par težkih hupsarjev, kjer skupina ni popuščala.
Tukaj sem bil pa mal preveč v pogovoru. Sledil je 700-metrski klanc, kjer je skupinca res potegnila. Začela je razpadati in nisem hotel ostati zadnji. Nekaj se dogaja v nogah, nekaj pika v nogah. Probal sem dati še kaj od sebe. Držal sem vsadzga, ki me je prehitil. Upam, da je spust. Že je dal vse od sebe, da bi preklopil. In ko sva končno preklopila, je bil še en 500-metrski klanc. In lahko zadihamo. Ujeli smo enega iz ubežnikov. Ta po moje ve, koliko je spremljiv. Dvojica Rikija in jedan onaj Kjerlovac. A še kaj vode? Ja, že čitam, kot se neki. Res. Pa moje našli, da mene ne bo. Veš, kaj sem rekel, da sam 2 kila v njega. 100 vsaki. Bil je toliko prijazen in mi je dal še nekaj za jest. Vesna že malo drži. Kot da so čokolade konzumirala dol liter. Aj. In smo v zadnjem kilometru. Bil sem v sredini skupince, kar še ni toliko slaba pozicija, dokler ta ni naredil luknjo in mi čist podrl plan. Mogel sem iti na veter in zaprt luknjo, kar mi nikakor ni ratal, dokler niso mišice enostavno rekle ne. Pa danes je bil dolg šprint. Koliko pa smo bili za tistimi 3? Ja, oni so imeli 31 pa pol, mi pa 36. Veš, naj bi drugi. Po moje, če bi dvakrat pošprintali, bi jaz odpadal. Ja. Hvala. Markonovski maraton. Ja. Sem čuo, da je to najljepši Grand Fondo. Kar dober, ta gulaš. Je bilo kar vroče, pa zanimivo. Povprečna temperatura je bila 29, zdaj pa tamle piše 34 stopinj. Vode mi zmanjkalo po 2 urah, tako da sem to malo čutil, pa bi en gel več vzel. Zadnji gel sem vzel glih na 2 urah in je glih ta en gel zmanjkal. Dobro je bilo označeno na sami trasi, na 200 metrov, 100 metrov, za nevaren ovink. Kaj čem reči? Zanimivo mesto, tako bom rekel. Križevci so dobesedno čist na koncu avtoceste. Res je bilo preklinsko vroče. Po 1 uri, ko sem že cel bidon spil, ki ga ponovadi nikoli ne, sem vedel, da sem malenkost v težavah. Upam, da si užival, narod se na kanal in se vidimo naslednjič.